Klappe. Klappe. NN podcast Suzano Lovec. Politično leto, ki je bilo divje, pretresli ga bomo danes skupaj z Tadejem Troho, filozofom, doktorjem Tadejem Troho, filozofom in Luko Lisjako Gabrijelčičem, zgodovinarjem in publicistom. Oba sta tudi dobra poznavalca slovenskega političnega prostora, pišeta tudi o tem in razmišljata veliko o tem. Dobrodošla. Živijo, hvala za vabilo. Dobrodošli tudi bralci, bralke, gledalci, gledalke in poslušalci, poslušalke. To je še en NN podcast in pojdimo kar k vsebini. Vajna ocena kratka tega političnega leta, ki je bilo, kot sem rekla, kar divje. Lahko začnem abstraktno. Ne? Abstraktno, tist, kar je zaznamoval na nek način in bo, je najbrž to, da se je bom tako rekel, v neki do zdaj neznani meri so se volitve zgodile pomešane z neko veliko vlogo civilne družbe, ki ni zginila potem. Torej, imamo v bistvu, se mi zdi še nikoli toliko izrazito, neko polje se vzpostavil, kjer imamo volitve, kjer se izvoli oblast, kjer civilna družba pač na volitvah sodeluje aktivno pač v eno ali drugačno smer in potem v bistvu ostane akter na nek način, nek akter, ki se ga, zdaj, ne pravim, da ga oblast ravno hoče poslušati, ampak pač je pa tako, da, mislim, pa tudi, ne vem, če niti ne, da se dela, niti da se hoče. Hoče neč, ni tako jasno zdaj, ni to čisto pretvarjanje, ni pa tudi neka foliskrina želja, ampak je po mojem neko stanje, s katerim, kot bi se rekel, se moramo naučiti živeti, ne? Očitno. Torej, zdaj problem pri tem pa je, kar se zdaj izkaže, ne? Pa so smešne te debate o civilni družbi, kot da je to neki, kot da, mislim, vzpostavi se iluzija, da je to nek subjekt, ki je tak kot stranka, se pravi, ki ima točno določeno naslov, svoje organe, svoje strukture, svojo programsko sebino, civilna družba nima naslova. Ne? In zdaj v bistvu, ko potem se v desnici sprašujejo, ne, kaj se zdaj dogaja, zakaj se ta civilna družba bolj ne oglaša, bolj zakaj ne gre na ulice, ne vem kaj, pridemo do neke smešne situacije. Mislim, sej civilna družba, ne da morate imeti vi svojo, ampak civilna družba kot taka ne obstaja. Torej imamo nekega akterja, ki je mal tak, kot si ga hočemo predstavljati. Torej imamo izvoljene stranke, imamo akterje na ministerstvih, imamo ljudi, potem pa imamo, kadar nam paše, pogledamo na celotno sliko še skupaj s civilno družbo, zato da se mogoče včasih tudi samo boljš počutimo. Luka? Jaz bi kar štartil tako, kot so... Torej, to so bile pravzaprav prve volitve v Sloveniji, kjer so dejansko... so recimo evropski mediji ali pa evropsko javno mnenje kazalo neko zanimanje za njih. Neko zanimanje, ki ni bilo tako majhno. V zadnjih dveh letih, 20 do 22, sem jaz imel mogoče 5, 6, 7, 8 vabil strani tujih medijev, nizozemskih, nemških, italijanskih, da sem komentiral situacijo v Sloveniji. To je v mojem kratkem spominu neprecedenčno. Ne. Ta vlada se je, to je, bi rekel, posledica krivda ali pa zasluga prejšnje vlade same, ki se je od prvega dne dalje, pa do besedno tretjega dne dalje, ne, ko je Janša dal si tweet z zemljevidom Višegrajske skupine plus Slovenije plus Ukrajine in s tem dejansko projeciral svojo, bi rekel, politični projekt v neke geopolitične okvire, ki so med tem razpadle, Višegrajske skupine med tem razpadle. Ne. Ampak on se je, bi rekel, je to svojo politično agendo vezu na neko predstavo geopolitično transformacijo Evrope z, bi rekel, to višegrajsko in liberalno dvojico, kot, bi rekel, neko hrbtenico neke nove Evrope. Ne. In v tem ključu so tudi v Evropi interpretirali dogajanje v Sloveniji. In glavna novica letošnjega leta, ki za mene, recimo, ki sem 9 leti pisal, da se bo to zgodilo, ni bila novica, ampak je, vendar je novica, je bil popoln brezprezirjen poraz in liberalnega projekta v Sloveniji. Zdaj, ta poraz, kot rečeno, jaz mislim, da je bil napovedan in smo ga tudi napovedali, zato ker Slovenija je na tej, kako bi rekel,
ravni civilne družbe, ne, ki je, bi rekel, ljudstvo organizirano politično izven političnih strank, ne, še vedno ostaja pretežno levoliberalna dežela, z levoliberalno hegemonijo. Ne. In zdaj mi imamo posledica tega, bi rekel, poraza liberalnega projekta, je, da imamo mi neko zelo, zelo močno hegemonijo leve sredine, ki vzbuja neko določeno nelagodje. Ne. Pri nekaterih je to nelagodje, ker ima zdaj menijo, da ima preveliko moč, pri spek drugih gre za nelagodje, ker se bojijo ali pa že opažajo notrne frakcijske boje znotraj tega novega ali pa starega, bi rekel, hegemoničnega tabora. Ne? In to je zdaj ta realnost, s katerom stopamo v leto 2023. Ne? Se pravi neko zelo, zelo močen blok oblasti, notrnje heterogen, raznolik in opozicija, ki je pravzaprav bila poražena do tal in ki pravzaprav nima nekih, si je tudi zaprla možnosti neke notranje transformacije. Ne? Tako da to je zdaj nekako, to bi jaz naredil, to je zame ta snapshot situacije. Ja. Naša Meta Roglič je napisala po teh predsedniških volitvah en izvrsten komentar, da je to leto porazov Janeza Janše. Ne? Uh-huh. In vsi govorimo o teh porazih Janeza Janša. Janez Janša pa med tem tvita, ne, da so imeli sejo sveta, to je bilo prejšnji teden, z bilanco supervolivnega leta, ki so jo na seji sveta ocenjevali, prvič volitev v državni zbor, rast poslanske skupine, lokalne volitve, peta zaporedna zmaga, prvo mesto svetniki in volitve predsednika republike, dober rezultat Anžeta Logarja. A Janez Janša ne dojema tega leta kot leto porazov Janeza Janše? Tako rekel, zdaj, tisto preštevanje svetnikov itak neka čist svoja kategorija. Ne, to dela SDS, to dela tudi kakšne druge stranke, to dela tudi mediji. Skratka, ko se lokalne volitve prešteje po, mislim, koga briga, kdo ima največ županov, mislim, to čist res nič ne pomeni. No, in sploh, če ti odmisliš recimo na lokalnih volitvah tudi župane, ki so jasno politično profilirani, pa so neodvisni, pa se reče, ne vem, na koncu, ta pa ta stranka nima nobenega župana, pa ga de facto ima, recimo, ne, v primeru Celja, sej, kam dati Matijo Kovača, v Levico ali ne v Levico, ampak pač, ne, hočem reči sem to, da to preštevanje brez veze. Ampak, za druge stvari, kaj od tega ne drži? Drži? Ne, mislim, kaj od tega ne drži? Pač, dobili so ogromno število poslancev, yeah. Več kot so si zaslužili, več kot bi pričakoval od revolta, ki se je dogajal. Ne? Dobili so s tem predsedniškim, se bomo itak vrnili, kasneje pa ne bi se to spuščal, ampak dejstvo je zdaj, ne dojema poraza, ne gre za to, ga dojema ali ga ne, ne izreče ga. Uh-huh. Ne izreče ga na ta način in to je njegova moč od nekdaj bila. Uh-huh. On, mogoče si je, ne vem, zaprla opozicija možnost, da se transformira, ne vem kaj, Janša si ni zaprl še nobene opcije in bomo čez dve leti videli, kolik je res odpisan. Ne? Pa ne v tem smislu zdaj, lahko zmaga, se ne pogovarjamo o tem. Ali ga bomo čez dve leti še naprej jemali kot, ne vem, kot političnega analitika, ki pred volitvami, eno leto pred volitvami je še politični analitik, potem pa kandidira kot nekdo, ki je vendarle priznan, ne vem, bohe, kaj se pač zgodi. Ne zaradi neke, ne govorim o tem, da se zdaj vrne nek princ teme, ne vem, kaj ne gre za to. Ne, pač kot normalen akter ostane in zato v normalnih kategorijah to ni noben katastrofičen porazenje. Uh-huh. Ne, mislim, to govorim. On ima tokrat moč v tem smislu, da si reče, ja, pač enkrat zmagamo, enkrat zgubimo. Jaz sem zdaj zgubil več sreče prihodniš, ne? Ampak mislim, bomo pač na naslednjih volitvah se bo pa obrnili. Uh-huh. Ta poraz ni tak, kot bi ga radi videli. In kot je Luka omenil, ne, zdaj, ko si rekel, od zuni, ko gledajo, ja, mislim, to so te, ko od zuni rečejo, poraz iliberalnega bloka v Sloveniji. Ne? Mislim, nam je to, mora biti malo smešen, zaradi tega, ker vidimo neko, ker se zgubi neka konkretna slovenska situacija popolnoma. Mislim, dobiš ta nek abstraktni pogled, mislim, malo schematičen pogled od zuni povezavo Janše in Orbana na nek način, ki verjetno nikoli ni obstajal, ker ne gre za posnemanje tega tipa, kot bi kdo hotel videti.
Itd. Hočem reči, zgubi se neka konkretnost, če, če tako pogledamo. No, mislim, od zuni schematično zgleda, ja, porasne. Tako kot mi pogledamo, pa rečemo, ne vem, zgubila je Marine Le Pen, ne vem kaj, v Franciji, pa se reči, Če te prav razumem, ti misliš, da ima Janez Janša zdrav odnos do porazov? Da v bistvu vsak, tudi v porazu, ko recimo govorimo o plebiscitarnem ali pa nekem, da je bil to referendum proti vladavini Janeza Janše, tudi ko on to zgubi, v bistvu Janša, najde nekaj dobrega. Janša kot politik nima osebnosti, ne? Uh-huh. Nima globine v tem smislu, da bi sploh lahko se pogovarjali o psihologiji njegovi. Uh-huh. To je bistvo. Uh-huh. Zdrav, on je pač, on je hkrati nekdo, ki se zna samega sebe, kadar hoče predstaviti kot drugačne. Mislim, kot neko človeka brez psihologije, kot nekoga, ki je pač samo pač gospodar svoje stranke, kakorkoli nekdo, menedžer svoje stranke, kakorkoli to postavimo. In na drugi strani je pač platno, v katerega se projecira, ne, in ki se ga krepi in se ga pač, kakor iz kjer strani ga pogledaš, zgleda lahko močen, zgleda lahko pa bednik, če ga pogledaš iz prave strani. Mm-hmm. Luka? Ja, jaz nisem rekel, da je Janez Janša odpisan kot politik. Jaz sem rekel, da ima, da si opozicija zaprla možnosti za transformacijo, ne, to ne je brezprezivni poraz. So dve popolnoma različne kategorije. In še, če postavimo skupaj, vidimo, kje je problem. Ne. Problem je ta, da za tako politiko več slovenska desnica, da bomo desni, če hočem lahko rečem desna sredina, ne, ne mora zmagati. Ne. Ne more postaviti nekega kredibilnega alternativnega projekta in to se je zelo jasno pokazalo. Ne? Zdaj, ali je to koristno za Janeza Janšo za njegovo osebno preživetje, to bo ponovno drugo vprašanje. In ja, vprašanje, če si zastavimo zastaviti in se boramo vprašanje, kakih je smotr. Ne? Če je smotr postaviti alternativo levi sredini, ne? Ne vem, neka pogostejša rotacija oblasti ali kakorkoli, potem se je desnica izrazito oddalila od tega smotra in se je zaprla v nek kul-de-sak. Ne? Če pa je smotr v tem, da SDS ohranja hegemonijo na tem svojem majhnem getu desno-sredinskem, potem pa odlično, potem pa dejansko je samo okrepila te pozicije. Tudi, ne samo Janez Janša, tudi ne, imajo več poslancov, super. Ne? Bi rekel, tej eliti zbrani okrog Janeza Janša gre odlično. Imajo poslanske plače, so izvoljeni in tako dalje. Njihovi voljivci so v bistvu manj, bolj zadovoljni za delom prejšnje vlade, kot je bilo recimo po tistem porazu 2014. Ne? So navdušeni, še vedno bodo verjetno hodili na te referendume, če se bo stranki zdelo smotrno, da jih še vedno zbira podpise. Samo to ne vodi nikamor. Ne? Mislim, vodi v perpetuacijo, v podrševanje nadzora Janeza Janša nad svojo stranko, ne? Ampak ne ustvarja neke transformativne dinamike v slovenski politiki, kar seveda Robertu Golobu izrazito ustreza. Uh-huh. Celotni levi sredini ustreza to. Ne? Mislim, če bi si mogli zmisliti nasprotnika, proti kateremu se najboljše bojevati, si ne bi mogli dobiti boljšega kot Janez Janša. Ja, ne, upravi. Ja. Okay. Torej, v tem supervolivnem letu smo dobili novo predsednico, novo vlado, mislim, Slovenija je dobila novo predsednico, novo vlado, videli smo ta izplen lokalnih volitev, trojni referendum. Kaj vaju je, mogoče na kratko, najbolj presenetilo od vsega tega ali pa ozadje vsega tega? A je bilo kakšen moment, ko se vam je zdelo, opa? Ne, povej kar. Mene je presenetil zelo slab rezultat Mihe Kordiša na predsedniških volitvah. Se nisem pričakoval, da bo tako slabo. Sem mislil, da tako zastavljen politični projekt ima v Sloveniji večjo možnost za uspeh, nek, bi rekel, izrazito populistično, bi rekel, neka levica z izrazitom populističnim jezikom in nastopom. In sploh slabi rezultati levice v tem letu, eden za drugim, za sem pa tja kakšno res izjemo, kot je recimo ta, tudi že spet nepričakovan uspeh njihovega člana v Celju, ne, je recimo ena novica, ki se mi zdi tako pomembna. Ne? In da se je kljub vsemu, ne? Kljub prejšnjemu mandatu razpadu nekega, kaj jaz vem, sinkretičnega, sredinskega centrizma, liberalizma, da smo danes v situaciji, da imamo že spet popolno hegemonijo neke, bi rekel, liberalne centristične stranke, to je pravzaprav presenetljivo. Ne? Jaz sem mislil, da bo te dve leti Janša pravzaprav ukrepilo levi pol znotraj tega
ne Janša bloka, se pa ni zgodilo to. Ne? Pa v bistvu smo dobili neko kako bi rekel, buffed up verzijo Cerarja ali pa stranke za res. Ne? Ne, tle, če se na tole navežem, ne, mislim, tist, kar se je zgodil ne, z gibanjem Svobodo, ne, mislim, to je nek proces, ki se v bistvu od... Pa bom poskušal to povedati, da ne bo dolgočasno, mislim, pa nočem še ene verzije te stare teze. Od Cerarja naprej, prek Šarca do Goloba, je neka linija, ki je malo drugačna kot ta, ok, lahko jo gledamo, stari LDS, ki se transformira, ne vem kaj, ne vem. Gre za čist naravni ustrezanja politika temu, kar drugi, kar ljudstvo, populus hoče. Sorry, za neko gibanje, za neke tri faze tega, če mora bi rekel, sredinski populizem, torej, ki je Golob zgleda kot človek, kot tisto, kar bi Cerar moral biti, če bi bila situacija taka, da bi bili uspešni. Sorry, imamo neke te, spomnite se Cerarja, ne, ko se je pojavil, pa pustimo, zdaj, tis begunska kriza je zelo, zelo kako popačila, cel ta razvoj, hkrati ga je pa blazno razgalila. Mislim, v vseh pogledih, ne samo do tega vprašanja, ampak v njem je vzbudila neko prinesla na dan, pač neko, tukaj pa ja, osebnostne, psihološke poteze, ki jih je prej hotel skrivati. Kakorkoli. Ampak spomnimo se, kaj so ljudje od njega hoteli. Ja, hoteli so, ne tisko se reči, ne, morala, bla, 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 kar se tudi zdaj v neki, ne vem, ljudi fantazirajo, kada smo zdaj Goloba zvolili zaradi morale in obljube drugačnih standardov, mislim, nehimo se hecati. No. Uh-huh. Ne, mislim, ne razmišljajo ljudje tako, na ta način. Hočeš reči, izvolili so ga zaradi to, ko ni bil Janša? Izvolili so ga zato, zaradi tega, kar bom zdaj rekel, ker zaradi tega, kar se od Cerarja pa zahtevali in pričakovali in kar je Šarec nakazal, da bi lahko bil kot človek, ki bo udaril po mizi. Ne? Se pravi, da mi tukaj iskala se neka figura, ki bo nekako uspela to povezati. Vse te poteze, se pravi, udariti po mizi, imeti malo, bolj liberalne vrednote, imeti malo sočutja, imeti malo posluha za ne vem, civilno družbo. Znati iti tudi onkraj, ne, na nek način, tako kot je Šarec pač šel onkraj te razdelitve po volitvah, ne, na prvi dan ustanovitve vlade, ne, mislim, na prvi sej prišel z Damirjem Črnčecem ven, ne, tako je zdaj Golob, mislim, to je ta zadeva, ki jo pozabljamo in jaz ne razumem, kako jo lahko pozabimo. On je prišel, prvič, ko se je pojavil kot politik, je prišel s Tonetom Krkovičem gor. Jaz ne morem razumeti, kako se to ne govori ves čas. Ker, mislim, lahko razumem, zaradi tega, ker je praktično potlačen izvor, ki ga moramo pozabiti za to, da, mislim, moramo ga pozabiti za to, da smo lahko vse to verjeli. Mislim, se pravi, združili, da tako rečem, mi smo tam lahko videli človeka, ki bo udaril po mizi. Ne? Če pa se spomnimo, da je zraven bil Tone Krkovič, pa če se predstavimo, kaj je on hotel s tem povedati, pa si lahko reči, pa res ne morem razumeti ljudi, ki so presenečeni ali pa ki se delajo presenečene, ko potem slišijo, da Golob ni tok najzgaj, kot so mislili, da je. Ne? Mislim, tukaj gre za neko, jaz ne vem, kaj je to bilo, ne? Jaz se spomnim tle na doskrat na Botra 2, ne? Če se spomnite tam, ko imajo sejo pred kongresom oziroma tisto zaslišanje, ne? Ko že zgleda, da bo Pentangeli pač Michael Corleone pač zašil, ne? Mislim, s svojim pričanjem, kaj naredijo, prevlečejo njegovega brata iz Sicilije, ne? Sam zato, da se usede, ne? Da se usede v publiko in on pogleda. Sam ta pogled je bil dosti, da je oni se premislil in pač ne vem, ne, ni pač potunkal, ne. In meni se to, kar je to, da pokažeš Krkoviča, to je neka taka gesta, to je neko sporočilo, zdaj pa komu, ne, pač lahko zdaj fantaziram, da hočeš, da fantaziram. Dej. No, lahko fantaziram o tem, da je bilo to sporočilo Janši, ne, seveda, ne, pač v tem klasičnem smislu, ne, glej, jaz sem tukaj Toneta Krkoviča, se pravi, imam info o tebi, ki ga ti pač, ki misliš, da ga ne bom nikoli dobil. Ne vem, mislim, lahko tako zgleda.
lahko zgleda kot, ne vem, kot človek, ki je zmožen v bistvu človeka iz drugega pola pripeljati na svojo stran. Ne vemo, ne vemo, kaj bi to bilo, ampak neki vabljugajo na tem. Ne? Kao, jaz bom v bistvu nekoga, ki z mano politično nima nobene zveze. Jaz sem to pamet, to zmožnost, toliko sem prefrigan, da ga bom znal si sebi podrediti. Torej, pokazuje, v bistvu, mislim, Krković je bil hkrati nekdo, ki ve neki, in hkrati je bil, kot da bi uprizoril, uprizoril, ne vem, nekoga vladanega, no, tako da rečem, mislim, nekoga, ki ga je pripelil, eto, glej, ti, ki si bil znan kot veliki general oziroma brigadir, ne, na drugi strani VSO, UNO, povezan z vsemi temi, ne vem kaj, brat od Tiča Krkoviča, ne, pojavljal si se v Patriji, ne, in tako naprej, ne, ti si zdaj tle prišel, ti si tle prišel kaj delati, predstavil ga kot človeka, ki propagira solarno energijo. Mislim, pa to je, ne, tako, kje se tega spomneš? Kje se spomneš Toneta Krkoviča zato, da on hoto okoli kao po Sloveniji igra harmonko in prodaja solarizacijo? Mislim, jaz te, tako, ne, hočeš sam reči, pustimo nekaj vsebina tega, ampak sama ta gesta, prišel je praktično nam pokazati, kako si on predstavlja oblast. Ne? Predstavlja si jo tako, da pač mal na en tak, ne vem, no, pustimo, dost fantazije. Imaš ti kakšno fantazijo? Ne, jaz sem takrat zapisal, ne, da je bil ta šok. Vsi smo gotovi, da tisti, ki smo gledali italijansko televizijo, ne, je bilo jasen format tega šova. Ne. Se je videlo, v kateri šoli se je Robert Golob kalil. Ne. To je bilo tako zelo, rekomerijsko zelo dodelan šov. Ne. V bistvu vsakemu, ki pozna to italijansko televizijo, jasno. Ne. Je jasno, od kje izhaja, bomo rekli, ta teater. Vizualni teater. Ne. Jaz sem takrat zapisal, da je bil ta šov namenjen eni sami osebi. Ne. In seveda, ideja je to osebe Janeza Janša, ne, ker pripeljati to, kot je rekel Tadej, pripeljati Krkoviča tja, je da tako ta poteza, ne, ker Krkovič je pa res človek, ki ve vse o preteklosti Janeza Janša. Ne. In dejansko, je ta, bi rekel, prekito izseljevanje doseglo svoj cilj, ne? Ker nekega, bi rekel, sistematičnega kampanje blatenja proti Golobu v resnici v verjetni kampanje nismo videli. Smo videli politične napade, smo videli nekatere zelo nerodne poskuse strani požarja in tako dalje, da bi iz bi rekel, iz niča prepeljali neke afere. Uh-huh. Dobro, pa Golob je že 20 let človek, ki je na vrhu slovenske paradržavne ekonomije, pa mi ne bo nihče povedal, da nima res konkretnega masa. Na glavi se tega tudi on sam dobro zaveda. On je izjemno samorefleksiven človek, izjemno človek, ki točno ve, kaj je naredil slabega v svoji karieri. Ne? Ni človek, ki bi lagal samem v sebi. Ne? Tudi o slabih stvarih. Tudi o slabih stvarih. Ne? Je pa točno to. Ne? Je Robert Golob je prvi po Drnovšku na levi sredini, ki je lider. In zdaj tega ne mislim vsak vrednostno to. Ne? To je čisto karakterno, če hočemo. Ne? Ko se otroci igrajo na dvorišču, automatično ne, se ve, aha, ta bo... Bo on govoril, kje bomo tunelčke gremi. Tako. Ne? In on pač to osebno karizmo ima in vsakdo, jaz sem z njim sodeloval tudi v mestnem svetu dolgo let, pa sem se tudi imel priložnost pogajati z njim in tako dalje. Ne? Je človek, ki ima to karizmo, ne? Je človek, ki ima nek know-how, neko razumevanje za interese ljudi. Ne? In to je tisto tudi, kar je eno izmed sporočil tega, da on pripeljal Toneta Krkoviča. On razume, kaj drugi ljudje hočejo slišati, kdo je primeren za katero publiko, kaj lahko ti daš nekomu, da njega dobiš, ima ta smisel za quid pro quo, za reciprociteto. Je, dejansko je manager, ampak tudi ima neko zelo globoko to, bi rekel, osebno politično naravo. Ne? In tako da jaz od samega začetka na to tezo, češ, da bo Robo še eden v vrsti Cerero, še eden v vrsti Šarcu, iz tega nisem verjel, ne? Sem tako pozarjal, da to je pač človek, ki
knows how to power. Ne? ima dejansko, razume, kaj je oblast in ima smisel za oblast in to se je v zadnjih tednih zelo jasno pokazalo. In ne vem, zakaj so nekateri ljudje šokirani na tem. Ne? Jaz nisem. No, pa pojdimo zdaj na te aktualne zadeve, da ne govorimo samo za stvari za nazaj. V teh zadnjih tednih se je marsikaj zgodilo. Kje smo torej zdaj, po tem supervolilnem letu, po vsem, kar se je zgodilo, v tem trenutku, torej zgodila se je Bobnar, zgodil se je ta bivši Drnovškov varnostnik, izstop iz stranke zdaj še Marte Kos, ki je bila prej odstopljena iz predsedniške tekme. O tem smo mi tri govorili veliko, ko smo pred prvim krogom predsedniških volitev se pogovarjali o tej figuri in o tej igri. Tako da, kje smo recimo z Robertom Golobom, kaj se izkazuje torej v zadnjih tednih? Zdaj, ta zgodba, ne? Če sem prej rekel, kako se je pojavil Krkovič ne, na začetku, ne morem si pomagati, da ne vidim, da se to še kar naprej dogaja, ampak ne samo iz njegove strani, ampak iz obeh strani. Torej, te notranje, ne, kako že so, pač razprtije gibanja svobode, so, kakor jaz vidim, pač samo neka kodirana sporočila drug drugmu, ki niso do konca nikoli izrečena, ki so, doskrat nakazana. Imamo na sredi sicer ta nekak čudno odprt spopad med Golobom in Bobnar, ki je pač sam čudno odprt, hiter se je zgodil, brez trajanja, brez ne vem kaj. Pa imamo pač te akterje zraven, ki so pa mogoče pomembnejši kot sam ta centralni spopad. Počneš, to, da je ta spopad tako odprt in tako gladko se razvil in praktično je bilo konc, preden smo se ga zavedeli, je malo sumljivo, tako bom rekel. Ne? Bomo videli, ne, če bo, ne vem, že to bomo videli, če bo šef policije dejansko ostal, ne? Kar je, se mi ne zdi prav nemožno. Mislim, da bo na koncu pa zvoljen, tako. Ampak pustimo. Hočem sam reči to, recimo, primer, oglasi se Marta Kos. Ne? Oglasi se Marta Kos, za katero pač smo seveda vsi vedeli, da je odstopljena. Mislim, da to, ne, to je, okay, to je bilo jasno že na prvi pogled, jasno je bilo kasnej, ni bilo zanikano, vse je bilo tako. Zdaj, kaj to pomeni, ne vemo. Ne. In potem se ona oglasi v tem primeru, na mest, ne, da bi rekel, da bi, kot bi standardno počakal, da bi prišla in povedala, zdaj bom pa jaz povedal, kaj se je zgodilo. Točno, v detajle bom šla, napisala bom tako pismo, da se vam do konca ne bo dala prebrati, v knot bo čisto vse. Kaj reka? Ne, nič ni rekla. Rekla je, jaz tukaj podpiram, jaz svoj odstop, izstop iz stranke vidim kot podporo Tatjani Bobnar. Se pravi, jaz se na nek način tukaj z njo identificiram, ali ne vem kaj, jaz sem v bistvu neka ista figura, sem, da sem jaz bila tih in sem še zdaj z razliko od Tatjane Bobnar, ki je zdaj sicer ni tih, ampak je bila pa prej tiho. Se pravi, ne, to, kar hočem reči, vsi ti akteri tukaj, ki so, ki se zdaj, mislim, prav ne morem idealizirati pač niti enega, niti drugega, niti tretjega v tej zgodbi, zaradi tega, ker se mi zdi, da se pač malo norce delajo z nas. Ja, oprosti, rekla je, nasprotno, razmere ostaja enake in se zaostrujejo in da je njen odstop tudi neposredna podpora ministrici za notranje zadeve Tatjani Bobnar. Ja, tako. Ja. Okay. Se pravi, skratka, nobene od teh strani, ki to praktično nikoli ni bila, ne, govori za političarko, ki to ni več, se pogovarjate o tem, kaj se v stranki dogaja. Okay, v redu. Praviš, nobenega od teh akterjev ne moreš idealizirati? Ne, ne morem. Nobenemu ne daš prav. Mislim, čistko, idealiziram lahko človeka, za katerega bi bilo jasno, vidno, da se je, ne tako, za katerega bi jaz lahko sklepil, da če je vse bilo narobe, da če bi bil kdorkoli že je šef policije, ne vem, ni mi to ime tako znano, kot je, ne vem, kar vsem, no, kako, ne morem se zdaj spomeniti, što je kandidat za šefa policije. Lindav. Če bi bil zvoljen, a bi ona ostala. Tako, se pravi, če bi uspela doseči to igrco, pol bi pa ostala. Mislim, tako ti se zdobim, se upravičujem. Pričemer, oprosti, v gibanju Svoboda pa neformalno kroži ta ideja, da naj bi v bistvu nekako za vse to dogajanje bila kriva SD.
o tem smo tudi poročali, da oni kar vidijo v SD-ju, ta napetost med tema dvema strankama v koaliciji je... Torej, nekoga od njih niso preverili na svoj standard način dveh zanesljivih članov, ki bi naredili preverko, kdo se je minut kot krt uturil. Prav. Ja. Ja, mislim, lahko da je SD kriv. Mislim, tako, če bi za nazaj gledal, pa bi rekel, kako zdaj SD deluje in ki je v bistvu na tej točki začela svojo politiko na razno raznih koncih v bistvu dajati neke glasne alternative pri zdravstvu in tako naprej. Ne? Bi lahko rekel, ja, očitno, lahko bi si predstavljal, da je SD tukaj zraven umešan, da si odpre prostor za svoje lastno delovanje, da se spostavlja, ker je ta prostor popolnoma zaprt v resnici za te stranke. Ker oni, takole iz glave, ko se rečemo, okay, kdo je, okay, spomnim se, ministrice za pravosodje, pol se spomnim na žalost ministra za gospodarstvo, ne, pa Fajon? Pa Tanjo Fajon. Uh-huh. Ne, skor pozabim. Uh-huh. Mislim, hočem reči, ni jim uspel, da bi za svojo ministersko ekipo tako ven... Zažarili. Tolkel, ja, kakor je v bistvu mogoče celo, ne vem, ni primerljiva vidnost, ne, sej logično, ni primerljiva vidnost, ne vem, Dominika Švarc-Pipan z Asto Vrečko, recimo, uh-huh. Če že gledam glih v to. Pač ni naredila tacga dogodka, ne, iz uh-huh. svojega ministrovanja. Tako da, hoče se... Okay. Lahko da je SD umešan, ampak kaj naj mi? Uh-huh. Luka, kako ti vidiš to dogajanje zadnjih par tednov? A se je kaj novega pokazalo o Golobu oziroma ali mu je to dogajanje škodilo? Namreč, nekateri že razmišljajo, ali bo, najmed drugim tudi Logar, kateremu intervjuju še pridemo, razmišljajo o tem, da naj ne bi zdržal mandata. Ne? Ta vlada ima tako podporo, da tudi če bi hotela propast, bi to zelo težko uspelo. Ne? Jaz bi štartil s tem, ne? Imamo eno stranko, ki nismo imeli nikoli v Sloveniji ene stranke, ki je bila tako močna. Uh-huh. S tem, da ne vemo, kaj ta stranka je, ker se tudi oni med sabo ne poznajo. Točno tako. Ne, točno tako ne. Ki ima 41, 42 poslancev. Ima, kar pomeni, da ima sama več poslancev kot opozicija. Celo, če bi se zgodilo, da bi levica izstopila iz vlade, in celo, če bi se zgodilo, kar je zelo težko si predstavljati, ampak celo, če bi se zgodilo, da bi levica ne samo izstopila iz vlade, ampak potem pri vseh predlogih glasovala skupaj z SDS-om in NSI-om, bi imela samo... Gibanje Svoboda še vedno dovolj poslancev, da bi sprejela zakonodajo. Dovolj bi bilo, da bi se SD vzdržala. Uh-huh. To je dejansko nek model, v katerem bi v nekih drugih političnih kulturah, ne? Uh-huh. Recimo v Španiji, ne? Ker bi ta stranka lahko vladala komod sama. Uh-huh. Ne vidiš možnosti, da bi se začel na neki točki osip poslancev Gibanja Svobode, da bi začeli počasi ti neznanci odhajati recimo v nekatere druge stranke. To smo v preteklosti že gledali, ne, da se je strankam dogajalo. Ali vidite vidva ta scenarij? Bom še prišel od tega. Ne? Jaz mislim, da, ampak je pa to, ne? Imamo to veliko stranko, ki je izjemno heterogena, uh-huh. za katero, jaz mislim, da nihče niti ne ve, jaz sem zdaj pred kratkim zveril, kdo je eden izmed 41 poslancev, ne, mislim, je ta predsednica parlamenta je 40 razbojnikov tam, ne, in ni in res ni pregleda, kdo je noter, ne. Je na trenutek dobila ogromno moč, ne, in seveda, kar se je zgodilo, je povsem pričakovano, ne, da v bistvu opozicija je izjemno šipka, ne bi moglo biti bolj jasno še po teh referendumu, kako izjemno šipka je, ne, kriza se na nje se bo nadaljevala, zbežal je mađarski kapital, ki je bil pomemben za izgradnjo njenega medijskega ekosistema okrog SDS-a. Te problemi se bodo nadaljevali, umaknu se je kapital iz pradržavnih firm, ne? Tukaj se bo kriza gotovo nadaljevala, ne? Pozicija je šipka. Ostali koalicijski stranki sta tudi šipki, ne? Levici sploh ni govora, zdaj SD ja išče nek modus, ne? Tudi dosti boljše rezultate imela na lokalnih volitvah. Ne? In spravi se vse dogaja znotraj te ene velike hegemonične stranke, tako kot se je včasih znotraj, so bile te, bi rekel, spori znotraj LDS-a, pravzaprav na nekih točkah pomembnejši od med strankarskih odnosov, tako kot je v Italiji po vojnem obdobju struje znotraj krščanske demokracije, ne? Tam se je odvijala vsa politika, ne? Ne, Fanfani proti Moru in tako dalje, tam so bile glavne razlike, nekaj je komunistična stranka rekla. Ne. In nekaj takega se dogaja tukaj. Ne. Zdaj pa je jasno, da
ko prijejo do teh sporov, ne, potem zunanji akteri, zlasti tisti, ki so znotraj vladne koalicije, poskušajo najti, aha, tukaj je razpoka, tukaj lahko mi vstopimo in tukaj, ne, kot je rekel Tadej, se je zdaj odprla za neka niša, za kaj, v kateri lahko zdaj SD zaigra vlogo stranke, ki se zauzema, ne vem zakaj, bolj profesionalno policijo ali pa proti političnim čistkam, kar ni zdaj, ne, bi rekel, njena a priorna identiteta, ne, ki je pač izkoristila neko nišo. Ne. Ampak vse se dogaja znotraj te stranke. Znotraj te stranke, kjer pa je, ki ima pa zelo močnega voditelja. Neka voditelja, ki pa ni Miro Cerar, ki pa ni Šarec, ne, in dokler bo on še vedno želel, dokler se on ne bo naveličal politike, dokler bo rekel, meni je to dosti, ne, dokler on bo še vedno imel ta svoj smotar, dva mandata, takrat bo on poskušal to držati skupaj in takrat bo deloval z neko avtoriteto, ali bo razpadla strankarska skupina ali ne. Težko, ne? Težko, zato ker on prva stvar, ki je naredil, je dejansko vse možne, kako bi rekel, vse možne alternative oziroma konkurenčne strankice, ki bi se lahko pojavile znotraj tega nasledstvenega tabora LDS-a, ne? Ko optiral, ne? Je dejansko začel sistematično odzemo možnosti, da bi se, ne, da bi se nekje nastala neka notranja, da bi se koagulirala neka notranja opozicija proti njemu. Ne. In on sistematično dela na temu. In seveda tudi njegov spor z ministrico iz njegove lastne kvote, ne, je del, ne, je del njegove konsolidacije oblasti, kjer pa je pokazal, ker pa se je pokazalo, so tudi se slabosti te stranke. Ne. To da, on sploh ni vedel, koga je postavil za ministrico in kje bodo te predvidljivi spori, kjer ni bilo neke strukture, tudi, bi rekel, načina reševanja notranjih sporov, to je v bistvu se je umazano perilo v trenutku začelo opirati v javnosti in je bilo prav šokantno, ne, kakve stvari so si v bistvu tam izmenjevali. Ne. In se je pokazalo, ne, da imamo neko stranko, ki je izjemno močna in ki pravzaprav še ne ve, kako deluje. Že spet smo, kot da bi bili leta 92 in smo na novo izumili, kaj pomeni politična stranka, kaj pomeni politična komunikacija, ne. Cel ta problem tega, te leve strani je, da v bistvu na novo vsake 4 leta se izmisli svojo strukturo, se je pač pokazala, se je pokazala zelo, zelo razvidno. Ne. Tadej, šibke točke Roberta Goloba. Šibka točka Roberta Goloba, ne vem, ne, težko bi rekel, mislim, hotel sem nekaj drugega reči, no, pa mogoče bom tako ujel. Mislim, res je zelo bistveno, to, predvsem tem, kar se dogaja, tudi velikost te stranke v končni fazi. Tukaj ni šlo za nek voljivci, da rečem javnost, nima v resnici, nima pravice trditi, da tega ni zvolila, pa da ni vedla, kaj voli. Mislim, to, kar je treba priznati, da je bil Robert Golob zelo očiten glede tega na vse možne načine, glede česa, kakšen je? Glede tega, kako vidi oblast. Pač njegov koncept oblasti je bil prozoren. Mislim, spomnimo se vsega tega, kdo bi še tako samozavestno, recimo, šel po Zoomu bolan s COVID-om govoriti na zadnje soočenje in tam uživu v tem, kako so pač v tistem Pirkovičem, ne, ko so pač ven leteli tako mal na, tako kot pač, tako kot, ne vem, na prkošar, ki ven, ki ne moreš več, ki veš, da boš zgubil, pač začneš pizdi čez sodnika, pa te izključiš. Mislim, točno tako so se obnaša. Zdaj, tisto je bilo zabavno, je bil protest proti Pirkovič in tako naprej, ampak kako tega ne bi mogli videti za nazaj kot res take utelesitve, kot te prehoda od koalicije KUL in tega do pač gibanja Svoboda. Ne? Mislim, jasno. Ne, se samo hočem to reči. On je tam že način, če gremo mi za nazaj gledati, ali pa če se spomnimo tisto za nazaj, način, kako je on to opazoval, je bil pač, ka, mislim, strukturno se je tako zgledal in mu je tukaj pomagala sama forma. On je zgledal kot puppet master tam, mislim, kot nekdo, ki gleda. Razpad sistema, ja, ne? Ki ga bo nasledil, ja, kot ni, edini gospodar. In takrat ni rekel, tudi jaz protestiram. Ne, on je pustil. On je pustil, da so ljudje, sicer voljivci, ki so to gledali, si mislili, ok, ja, se, on se seveda ne strinja z vsemi temi, ki so šli ven, ampak ven ni šel, ker mu ni treba. Ne, pa, ne, vsi so spadli, on je ostal. Tudi, pa spet, to se je potem zgodilo. Bil je na Zoomu. Ja. Zdaj res, tako, dost dobro vprašanje, kaj bi bilo, če bi on mogel tam noc sedeti? Oziroma stati. A bi on šel ven?
a bi ostal, a bi z Galetom ostal not, a ne, ker on je ostal, se takrat, če se spomnimo za nazaj, on je ostal, rekel, ne, jaz ne grem van zaradi tega, ker imam tlele priliko, pač z najhujšimi kriminalci, govoriti bom to izkoristil, pač ena na ena. Čivavško takrat. Ja, ja, in, in ostalim, ne. In, in pol si tako rečemo, če bi on tam bil, a, a vez, smejala sem mu, ker je veril, da mu ni treba ja, ker mu je, ne, in to je, to je spet še ena ta, ampak vse tist, kar je, kako, kako, mislim, kako, je, kako, kako so zgledali te govori, kako so, kako so ljudje bili vključevani not, kako cela, mislim, tako je bilo, kar hočeš, tako je bilo jasno izpostavljen, kakšen on bo, da pač preprosto je treba to malo tako, zdaj, zdaj reči, To smo, ni, ni, ni mesto, da rečemo, nismo o, videli. Nismo pričakovali. Ne, ker pač društvo pisateljev ni bilo zvoljeno na volitvah. Žal, mislim, ne, ne morem pomagati. Ni bilo zvoljeno, ni bilo zvoljena pač glas ljudstva, ni bil, ni bil zvoljeni še 8. marc, niso bili zvoljeni. Seveda so imeli te neko vlogo v te, ko sem na začetku govoril, te usporedni liniji, ki... konvergira, mislim, ki ima, ki ima neko določeno, določeno ne, reagira z, z realnim svetom volitev, ampak na konc ni, ni ne vem, nismo vas, ni, mislim, nismo vas zvolili in on je zdaj tak tukaj kot je in dela v bistvu stvari, kot, kot jih je pač Napovedno. Rekel, da bo. Ja. Ampak, če govorimo o teh nekih razpokah, ki se lahko pokažejo, kaj so tle recimo njegove šibke točke, kaj bi pri njemu lahko ustvarjalo razpoke? S čim bi on lahko ustvarjal razpoke? Ma, ne vem, sam sabo, ne vem, mogoče s tem, da tako je, ne, to se spet rečem, kaj bi on naredil v trenutku, komu, komu ta igra kjer je navajen, pač, da se mu ljudje podredijo, ko se tukaj nekaj zalom. Torej, Luka Mesec, recimo, se mu je podredil tako, da je smešen. Ne? Podredil na način, da, da ne veš, kdo koga oponaša, fizično, kdo koga oponaša. Zgleda ta enako. Mislim, bom zdaj res tako rekel. To niso nepomembne stvari, žal, mislim, ker je tako. Ne? En se postriže, tako da sta si pol podobna, mislim, drugi pa se dobesedno začne obnašati na isti način. Mislim, sta si pač podobna karakterna, korakol. Ampak jasno je, kdo je komu podrejen. Ne? Podredil se, gled, mislim, sej je prav, mlajši, iz manjše stranke, ne vem, samo minister proti premijeju, ampak definitivno, Luka Mesec, ki, ki ima najbrž, ne vem, boljše ideje in, in bi, mislim, rekel, na, na mno, širše znanje, mogoče celo od Roberta Goloba, v, od tega, kaj, kaj, kako se družba, kako rekel, ali pa tudi boljši krok no, svetovalcev, vsaj ali pa boljše zaledje, da, da pride do kakšnih pametnih idej, ki grejo malo onkraj. Se je pa podredil. In zdaj, kaj se bo zgodil Robertu Golobu, če kaj se zgodi nekomu takmu, ki je navajen pač zmagovati na, na, na vseh nivojih. Ampak videli smo, kaj se zgodi pri Bobnar. Ja, kaj se zgodi? Nič se ni zgodilo z njim, ne? Pač, kako rekel, to pomeni, da Bobnar ni bila dost pomembna. Se je, a se ni podredila? Na en način, ja. Izstopla je, ne? Iz igre. Kaj ti misliš? Ja. Ja, ona je, bi rekel, vrgla žogo, bi rekel, predala se je še predne se začela bojevati. To je bila takrat leta, kaj je bilo, 36, ne, ta, v Angliji ta abdikacijska kriza, ne, ki je bilo vprašanje, ali se, ali se bo kralj Edward VIII potem smel poročiti, ali ne, ne, zločenko. In takrat so Churchill bil na strani odstopnega kralja in potem, ko je ta kralj nepričakovan odstopil, rekel, our cock won't fight, ne, naš petelin se ne bo boril, ne, in tu si tisti, ki so stavili na, na Bobnarju, se mogli na neki točki reči, our cock won't fight, ne, mislim, ona se, ona je imela na, absolutno odlična možnost, odlična izkorišča možnosti za, za boj, ampak, ker ni razmišljala kot političarka, kaj je bil njen cilj tukaj, ne, ok, njen cilj recimo je obrovati integriteto policije, reči, to je moj politični cilj, jaz hočem, da se pač, kako bi rekel, da se ohrani v policiji ta esprit de corps, da se, da se bi rekel to ponižanje nekega, neke inštitucije, nekega korpusa, ki, ki, ki deluje po nekim, vendar nekem vojaškem principu, ne, zato moramo biti vedno skeptični do policije, ne, ki je bilo ponižano z depolitizacijo in tako dalje, da, da se sama znotraj ozdravi, ne, da sama najde, bi rekel, se očisti, brez vpliva direktnega politike in to bom jaz kot nekog, ki prihaja z policije, pravzaprav, kako bi rekel,
restaurirala digniteto te policije in bom jaz postavila ljudi, ki bom malo tukaj premešala ljudi in bom naredila tako, da se bo v bistvu ta korpus sam ozdravil. In vidim, da tukaj prihajajo pritiske iz nekoga, ki je močnejši od mene in jaz moram to obraniti. Ok, kaj moram storiti za to? Recimo, da je bil njen cilj imeti nekega direktorja policije, ki bo tako, kot bi bila ona, recimo, direktorica policije. Imela vse možnosti. Dokler vlada ni potrdila drugega VD-ja, je ta ostal. Se pravi, dejansko ona imela čas, ona je imela na svoji strani že a priori na začetku SD, ki je tako iskal katerokoli razpoko, da bi se lahko postavil proti Golobu, ne? In prestala je interpelacijo v parlamentu, imela je veliko podporo javnosti, lahko bi celo računala na podporo predsednice republike, podporo javnosti smo že rekli, celo SDS se je zdaj pozicionirala nekako nje. Imela je odlične in v našem sistemu ne more premijer kar reč odstopi. Ne? Onda lahko če ne, prepeli me pred parlament, meni lahko odstavi samo parlament. Čestar pa, kar bi bila pa izjemna politična cena za Goloba. Ne? No, ona bi lahko igrala svojo politično igro. Ne? Bi ustrajala pri Lindavu, potem, ko bi videla, da Lindar ne gre čez, bi rekla, ka, ok, bom dala nek drugi predlog, in to ne bi moglo iti v nedogled. Ne? Golob ne bi mogel vsakega bi rekel, sabotirati. Ne? In bi šla neko politično igro, kjer mogoče ne bi zmagala 100%, bi lahko zmagala pa 75 ali pa 60 ali pa mogoče 50%. Ne? In je takoj na začetku v bistvu, bi rekel, se predala. Golob je pa dosegel zmago, ampak to je bila tako kot ta, ne vem, kot ruska zmaga, ne, osvojitev Južne Ukrajine, ne, ogromno ceno je plačal politično za to, ne. Zaenkrat se mu to še ne kaže v anketah, ampak to je bila, cena, ki je on plačal za to, je neprimerljivo več od tega, ker je dosegel, ker zaenkrat ni dosegel še nič, ne, ker ostaja Lindav tam direktor policije in tako dalje. Če se bo to ponavljalo, no, če se bo take napake ponavljale, bo on plačal za veliko cena, v čem? V tem, da bo, ne glede na to, ne, vse je levosredinsko javno mnenje itak, vedno je rado razočarano. Ne. In smo videli zdaj pri referendumih, ne, opozicija je dokaj visoko, in tudi pri predsedniških volitvah, opozicija je dokaj visoko mobilizirana. In če se zdaj zgodi, da se levosredinsko telo demobilizira, ali pa da se ustvari občutek, da se bo levosredinsko telo demobiliziralo, potem bomo imeli čez 5-6 mesecev že spet en val referendumu, ker bo vedno znova poskušal, to je ta taktika, ne, izčrpavanja, kdaj bomo pa dosegli tisto točko, ko bomo mi dosegli teh 20,5% glasov, da bomo nek zakon, bi rekel, vrgli, ne, ker bo levosredinsko telo dovolj demobilizirano. Ne. V našem političnem sistemu ti, če nočeš konstantne blokade, potrebuješ neko dejavno podporo svojega volilnega telesa, kar je dobra politična ureditev. Ne? In Robert Golob preko se zaveda tega, da pač on ne more vladati samo z to, bi rekel, res veli široko podporo v parlamentu, da rabi tudi nek dokaj solidno, konstantno, aktivno podporo levosredinskega volilnega telesa zaradi te nevarnosti referendumu. Ne? Če se tega ne bo zavedel, je nevarno sam. Ne? Tadej, odkimaval si. Jo, sem samo umil, če pozabil. Ne, dejmo še malo razmišljati o tem, kaj se zgodi, če se, kot si rekel, ne podredi Golob, ki je vajen, da se ljudje podredijo, če se mu ne bo podredil nekdo dovolj pomemben. Kaj se bo potem zgodilo? Samo jaz mislim to, Robert Golob je, jaz kako bi rekel, ko prihajam iz Nove Gorice, ne? Yeah. Robert Golob je 20 let uresničeval svoje politične interese v občini, ki so ekonomski, ki so politični, ki so čisto, ne, pač interesi, ne, kot član mestnega sveta. On je bil, ne vem, 2, 3, 4, 5, ne vem koliko mandatu, predsednik krajevne skupnosti Kromberg. Če si ti, ne, ti moraš imeti neverjetno potrpežljivost, da deluješ v lokalni politiki. To se moraš, bi rekel, ne vem, če ste gledali House of Cards, ne, ta prva sezona, ne, ko prije ta senator, ki se ukvarja z, ne vem, s tistim nekim Putinom, se pogovarja, potem pa prije točka, ko mora iti v Južno Karolino, se ukvarja s temi banalnostmi, ne, nekim prometno nesrečo. In moraš imeti ta smisel za potrpežljivost, smislu zakaj za interese ljudi, ne, tu neko ponižnost in on se tega je navadil. On je seveda človek, ki izhaja iz menedžerskega, on deluje kot menedžer, ampak ne podcenjevati njegove potrpežljivosti in tega, kako je on, če ima nek cilj, je, in tak je tudi Logar, ne, je lahko on leta in leta dela na tem cilju in marsikaj požre,
da doseže, kar hoče. Ni, ni to, ni, je Markurjevska osebnost, ja, ampak no, ne, pa, reč, ni, pa, ni, ni nepotrpežljiv. Aha, no, ker, ker njegova, njegovi nastopi, ne, o čemer si prej tudi govoril, zelo varirajo. Ne. Videli smo ga v teh javnih nastopih, recimo takrat s tem COVID-om in javljanjem preko Zuma v najbolj neki dobri obliki javnega nastopanja. Videli smo ga pa v zadnjem času v studijih tudi že zelo nervoznega, zdaj, ko je bila ta Bobnar zadeva. Ne. Tako da tudi novinarji verjetno čakamo, mislim, opažamo to razliko, uh-huh. ko je on nervozen, ne. Uh-huh. ko nekaj ne gre po njegovem. Ne, sem, to, ja, ja, se spomenem, kaj sem hotel reči. Uh-huh. Ne, sem, sem red, podaril bi nekaj. Ne? Prej sem pozabil, kako Lindavovo ime. Ne? Uh-huh. To se mi konstantno dogaja in imam strukturen razlog za to. Yeah. Nočem, da je policija takšen faktor, da bi jaz, ob, ne, kot se reče, ob, ko me zbudiš ob treh po noč, vedel, kdo je, uh-huh. kdo je kandidat za VD, za, ali, VD ali kandidat za generalni. Ne, ne zanima. So to je ta meme. Protko, ne, to je ta meme, today in tukaj, always has been. In tukaj, je, in tukaj je problem, kar se mene tiče v tem. Ne, tukaj, Tatjana Bobnar, ne, zdaj, če sem kritičen ne, do nje, mislim, do, da, do te njene predstave, kako ona to. Jaz sem tam uredila policijo, In, in tako se predstavlja nekako, ne, jaz bom uredila policijo, policija more, more tako se organsko nekako, ne smemo preostro, ne vem kaj, to more biti, tada. Ok, zakaj nisi generalna direktorica policije? Uh-huh, točno. Uh-huh. To treba in meni, mi meni to ne gre iz glave že od začetka, ne, nekdo, ki je tam šel, ja. Ni, ne, ne hvala, ja. Ne hvala, ne rabimo, ne rabimo, ne rabimo, mislim, in, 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 in hočem reči, raje ne bi imel policista ali policistke za ministra za notranje zadeve, mm-hmm. oziroma ministrico. Kaj pa, kaj pa? Podobno, pardon, ko če imaš generala za, za, ja, no, kako za, bi to zgledal? Za obramnega ministra. Ministra. Kako bi to zgledal? Ali pa če imaš rektorja za šefa ministra, za, a ja, imaš. Ja. Ne, jaz, ja. Jaz tega se popolnoma strijem, ne? Ravno zato, ker ravno zato, ker policija pač mora imeti taj splidekop, mora imeti neko, je pač nek, nek zaprt sistem, kjer žal prevladujejo lojalnost in tako dalje, ki so druga hrpna plat neke, neke strokovnosti, neke ja, neodvisnosti od dnevne politike. Ravno zato pač potrebuje politično nadzorstvo. Ne? In tukaj je iz, izhodišča je bilo napačno zastavljeno, ampak je bilo nastavljeno zato, ker tudi v tem levesredinskem javnem mnenju se ne, v stroka in tako dalje, neraščičeni pojmi so bili. Ne? Ja, ja, glej. Pri policiji se ne, to civilna družba, ne, skupaj pisano, ne, praktično. Tukaj se je zelo jasno javila in na način treba obraniti stroko in tako naprej. Podprla Bobnar. Ja, ampak obraniti stroko, stroka. Kdaj se, a je kdo slišal, kakšen glas civilne družbe, ko je strokovna skupina za COVID bila frcena, ko, ko ne, mislim, obravnavana kot zaden un. Tako, pa ne pravim, da bi zdaj morali iti na, na ulice zaradi tega, ampak rečt, zaznat, oglasiti se, tudi če, in sam, samo zato, ker pač oni ne bi imeli mask, ne, zdaj bom čestko rekel, ne, yeah. Mislim, halo. Mm-hmm. Tako, dejmo, treba, po mojem, tle tudi res treba rečt. Civilna družba, če se postavlja, velik do, bom rekel, velik dober ga je naredila, ta, te civilno-družne skupine, nimam tako, da bi zdaj rekel, ne, nač niste naredili, motite igro velikih, dobrih, ne, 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 ne. Ampak, če si ti vendarle se toliko izpostaviš in vzpostaviš kot politični, kot stabilen politični akter, moraš biti stabilen politični akter, se pravi, se moraš opredeliti do nekih stvari in imeti neko konsistentnost in imeti in, in, in imeti neko stabilnost tudi v svojem odzivu in neka, neka, ne, kot bi rekel Janša, iste vatle. Ne? Uh-huh. Mislim, isto nekak, ne, ne isto obravnavati vlade kot, kot te čudaške opozicije, ker, ker enostavno ne moreš isto obravnavati, oziroma če isto obravnavaš, ne boš dobil istih rezultatov. Uh-huh. Ne? Bo zgledu, kot da imaš različne vatle, ampak samo imaš objekte drugačne, ki jih miriš s temi vatli. Ne iste kriterije. Ne? Ja, no sej pravim. Ne? In, in, in moraš imeti to. In sicer se moramo povprašati, ali ne bi, ne, in to je, ko sem res še enkrat, tis, zakaj sem s tem začel, pa sem nisem mislil, da bom s tem začel, s to civilno družbo, ko si rečem, ja, v redu, slaba stran tega prisotnosti civilne družbe je seveda tudi to, da se ta
da se ta skupina civilne družbe zelo zoži in zapakira v par organizacij, v katere imaš zdaj pa, da rečem, zato, da bi te vlada poslušala in javnost poslušala, da bi bil ti akter, moraš se najprej v te organizacije tako rekoč prebiti not, pa tam po teh strukturah splezati. Ne? Ni na mesto, da bi bilo važno, mislim, jaz sem super, obstajajo, ne? Ampak moramo najti nek način, po mojem bi bil dober, da, da je pa ob nekih vprašanjih, pa vendarle, ne vem, rekel, predstojnik neke katedre na, na eni univerzi, bolj pristojen, da komentira ene zadeve, ki so pač iz tega področja, če se že gremo stroko. Uh-huh. Ne? Uh-huh. Čisto. Ampak bo treba zdaj verjetno vladi zelo gledati podprosto vseeno pri policiji in to je bil dobra poanta. Mi ne bi smeli sploh vedeti, kdo je, ne bi nas smelo zanimati. Tako nepomembno bi moglo biti, kdo je šef policije, ja, bi da se ne bi mogli s tem. Ja, pa bi mora biti toliko samomevno, da bi bila to tista, ki je bila odstavljena, se pravi Tatjana Bobnar. Recimo. Ja. Ampak ne bi to, to bi moglo biti pač, policija bi mogla delovati v ozadju, brez da mi vemo in da so kakršnikoli incidenti, da se ukvarjamo dnevno z njo, kot smo se recimo zdaj in preteklosti. Ampak kaj pa afera Milović? Ne? To je del te Bobnar-Golob zgodbe. Ne? Nač ne vem o tem, tako da. Kaj nam pove? Kaj nam pove to? Ja, jaz sem napisal ene kolumne, ki sem rekel, da je to kamarilja. Ne? Ker so že spet poročujem, da tudi jaz se vedno vračam k istim stvarem, ne? Ampak je nek problem tukaj na levici, ne? Da rečemo tako, da ta brezstrukturnost, ne? Da ne prestane vsake 4 leta se ustanovi nova stranka in propade in tako dalje. In potem, kako ti organiziraš nek politični projekt? Ne? Organiziraš nek politični projekt kot nek dvor. In okrog Roberta Goloba se je organiziral, Gibne Svoboda deluje kot nek dvor. Ne? In tudi glede Bobnareve, ne, je rekel tako simpatično Macini, jaz nočem reči, da ima prav ali nima prav, ne? Ampak recimo Macini je rekel, na dvoru je lahko samo ena kraljica. Ne? Se pravi, da kadarkoli kakšna močna ženska, ki je preblizu Robertu Golobu, pa je prevelika konkurenca predsednici parlamenta. Je tako, ni tako, jaz ne vem, ampak gotovo ni zdravo za politično projekt, zlasti pa tako močan političen projekt, da je organiziran kot dvor. Ne, in tam je, točno to se dogaja, ne? Zelo velik, kar je že spet pododovano od načina vladanja Janeza Janša, ne? Se pravi, zelo velik kabinet predsednika vlade, ker se marsikaj dogaja in to je že Šarec pač uveril to prakso, ne? Razno razne klike, ki pristopajo noter in ki so ravno kar na novo vstopili v Gibanje Svoboda, in to pač ustvari neko zelo nezdravo klimo, kjer potem ta kralj potem misli, da mora imeti svojo pretorsko gardo in tako dalje, ker pridejo razno razni ljudje, ki dajo brezplačne nasvete. Ne? Če je rekel Milton Friedman, ne obstaja, da v ekonomiji ne obstaja brezplačno kosilo, v politiki ne obstaja brezplačen nasvet. Ne? In to je nevarno. Je pa zelo zdravo, ne? Ker recimo, ne? Tik prvih dneh po referendumih, še prej se je zvalila ta afera glede Bobnareve, ne, je bil prav neka panika na opoziciji, predvsem, bomo rekli, v intelektualni sferi okrog opozicije. Ne. Matej Avbel je takrat napisal tisti članek v Financah, češ o veliki nevarnosti, prevelike moči, ki se koncentrira okoli sedanje garniture, da ni checks and balances. Ja, ampak znotraj leve sredine je pomembno checks and balances še vedno javno mnenje. Ne. Ker če česar ne moremo reči, v zadnjih 20-ih letih pa 15-ih letih je, da levostredinsko telo ne bi gledalo pod prste svojim lastnim izvoljenim predstavnikom. In je tukaj res pomembno, da mediji, da tisti del javnosti, ki, za katerega lo ve, da bi so ga zvolili, ne, da ohranijo to kritičnost. Kritičnost, ki pa ni to, že spet ni, to smo neke zelo slabih praks smo se navadili v zadnjih 15 letih, ne? da se izvolj nekega autokrata in potem 5 dni kasneje, smo pa razočarani. Ne? To je tako zelo, zelo malodušniško način. Ne? Ampak ne, konkretna kritika politike, precizna, jasna, argumentirana, ki se ne boji tudi, bi rekel, neprijetnih stvari kot ne, stvari, ki so nepriljubljene, ne, kot recimo zdaj COVID ne obstaja več, ne, o tem ne bomo več govorili, ne. To je zdaj zelo pomembno. Ne. In tukaj imam jaz smešane občutke. Ne.
mislim, da obstajajo znaki in možnosti, da se bo ta v bistvu, kako bi rekel, energija neke civilno-družbene kritičnosti nadaljevala tudi pod to vlado. Ne. Obstaja pa seveda nevarnost, ki ni majhna nevarnost, da bomo zdaj prišli v neko po vsej tej hiperpolitizaciji zadnjih let, da bomo prišli v neko malodušje, umik od politike in tako dalje, kar bi bilo zelo nezdravo za našo demokracijo. Jaz bom še tle svoj piskarček pristavila. Mislim, da bo zelo zanimivo in pomembno gledati tudi, kako se bojo mediji obnašali v času te vlade, ker se tukaj že nakazujejo določeni zanimivi momenti. Tako da to bo tudi gotovo zanimivo. Polemike znotraj tisti, ki so prav pred dve leti bolj manj imeli iste predstave in isto rodniško politiko, ne, so zelo jasne razlike. Ne? Dokaj refera bo prema so jasne. Nekateri mediji so se pozicionirali, bom rekel, na stran premijeja, nekateri na stran Bobnareve, ne? Dobro, pa karikiram poenostavljeno, ne? Ampak so bile različne uredniške politike medijev, ki sicer grobo rečeno spade v ta levosredinski tabor, ne? Nekako. Ali pa, bomo rekel drugače, ljudje, ki volijo levosredinske stranke, konzumirajo te medije. Ne? Mm-hmm. In ta notranja pravnost je zdrava. Ne? Zdaj, koliko časa se bo hranila, jaz upam, način dlje. No? Dve stvari najmanj moramo še nujno obdelati. Eno je, ta teden se zaključuje era Boruta Pahorja čisto zares, prevzema Nataša Pirc-Musar. Kakšna predsednica bo Nataša Pirc-Musar? Tako le bom rekel. Ne? Bom zdaj sam primer tega, o čemer bom govoril, ampak hecno je to, da imamo predsednico, kjer je ustvarjen kot pomembnejši pač poraženec teh volitev. Pridemo, to je pa druga stvar. No, pa bom kar tle začel. V redu. ker se mi zdi tako, ta zadeva je mogoče malo povezana, mislim, ko se že pogovarjamo v bistvu, ker mislim, mi bi se tukaj v tem trenutku lahko spraševali, problematizirali, ali pa se, da rečem, se soočili z razkorakom med veliko oblastno ambicijo premijeja in nekoliko, rekel, skromnim ministerskim kabinetom večine in skromnostjo na ministerstvih. Ob rekonstrukciji vlade, ministrstvo za solidarno prihodnost, super. To, da imamo mi zdaj, mislim, ta žalost, ki bo zdaj iz skupi prej Združenega ministrstva za šolstvo in znanost in tako naprej razdvojeno na dva, ta neambicioznost, tako pri izbiri ministra za višje šolstvo, ki je, mislim, da res slaba izbira, mislim, pa je iz moje, kako rekel, sfere, pa bom to rekel, zanalaž, če bom to rekel, in ne rabim argumentirati, vejo, koliko delajo in ne, kako rekel, zakaj. Na drugi ravni, minister za šolstvo, ki se mi zdi šolstvo, kako, prav hecno me je, ne, neka progresivna vlada, ki, pravzaprav ne sem, mislim, progresivna, v tem smislu tudi sama se deklarira, tudi premijer je progresivec, se pravi, nekdo, ki hoče, da se stvari radikalno premešajo, prešaltejo, ne, oziroma to je neka stava, s tem je dobil volitve in to tudi najbrž sam na nek način malo hoče, da je v bistvu področje šolstva tako nepomembno, da je to še en minister, za katerega ne bomo sploh vedeli, kako mu ime, ki je bil zbran takrat nekaj na hiter, tako malo, kot, no, dobro, ne, dejmo, ne, pa zdaj, ko imamo možnost, pa se reče, a res lahko, mogoče dobimo minister za šolstvo, ministrico za šolstvo, neko figuro, ki bo prišla z neko idejo, toliko stvari je v šolstvu za popraviti, ki so drugačnega problema. Zdravstvo imamo tako razjebano, ne, da ga je zelo, zelo težko popraviti. Šolstvo je razjebano na čist drugačen način. Zdaj tega, ker seveda je bilo uloženega na ravni občin dosti denarja, da so osnovne šole bolj ali manj v razmeroma dobrem stanju. Učitljev ne primankuje toliko, kot primankuje zdravnikov, kljub vsemu, pa čeprav je tudi že tukaj težko dobiti. Ampak je na ravni ideje problem, kako, mislim, ko imamo, mislim, mogoče tukaj nisem še v tem govoril, pa vsak, ki se zaveda približno minimum ve o podnebni krizi, ne, pa tako naprej,
in o stanju okolja, klime, vsega danes, cel drugih sistemov. Mislim, v osnovni šoli pa je še vedno poučujejo kisli dež in ozonsko luknjo. In to se ne spremeni. Kisli dež je stara, zadeva praktično pri nas neaktualna. Ozonska luknja, o njej bi se lahko govoril, ampak na način kot zgleda, kako se je uspel nekak v nekih časih, ki so isti časi, kot ko se je, ne, vse te zadeve so zanimivo povezam, kakorkoli. Kot bi se dal, da ostane v kurikulumu, ampak pač na drugačen način. Ampak, hočeš, toliko je teh idej, ne, zdaj, na tvoje vprašanje. Sam tak primer, ki mi je res v oči bijoče, pač ta neambicioznost, ta neka, mislim, na ministrstvu za kulturo vse videti, pač nek zagon, ne, kakorkoli. Namesto tega, da bi se ukvarjal s tem, skratka, s tem razkorakom, pa da bi se soočil s tem, glejte, mi smo zvolili tega Goloba, mislim, mi, zvolili, večina je zvolila tega Goloba, mediji, ki ga bojo zdaj kritizirali ali pa ne kritizirali, so ga pomagali zvoliti, seveda. Manj so pomagali premagati Janšo, kot so pomagali zvoliti točno Gibanje Svoboda. Ne? To je, mislim, Janša bi padel, tudi če bi v vakumu glasoval praktično, mislim, da skoraj tako rečem. Ampak, namesto, da bi se s tem soočil, se leva sredina v tem praznem smislu, domisli nove igrce. Ne? Gledali bomo, ustvarjali si bomo mi, oziroma participirali bomo na neki očitnem nategu, ki je Anže Logar. Ja, drugačen je, seveda realno drugačen so, seveda ni najboljši prijatelj od Janša, ne vem kaj, ampak ne, on je prišel, mi se zdaj ukvarjamo s tem, ali je on morda nekdo, ki bo na desnici rešil, ne vem kaj tukaj. In on pove, da ne bo. On je v tem intervjuju nas povedal. Delamo na tem. Ja, ja. Ampak je bilo pa jasno, kar smo izvedeli v tem intervjuju, je bilo jasno, da v bistvu je vse v sozvočju z Janšo. Jaz res priporočam vsem, da si pogledajo prvih 25 minut tega intervjuja. Zakaj? Zato, ker najboljši moment je tam nekje na 20, 23 recimo, minuti. Pozorno si gledal? Ja, sem. Ko vpraša, Orešnik vpraša, ampak kako zdaj gospod, gospod Janša vam drži, da je vam je svetoval, da ste samostojno kandidirate, da niste v stranki povrneče. Ja, seveda. Tako je bilo, ne? Jaz sem se v bistvu zato, osnovna ideja je bila moja, da imam... da sem samostojen, da imam podpise, pa da imam tudi stranko zran. In reče, potem pa prišel, ne, da zdaj malo tako po spominu govorim, potem je prišel pa Janša, pa mi je rekel, še boljš, ne sploh stranko kandidirati, ne, kaj to pomeni, še boljš boš lahko nategnil ljudi, ne, jaz imam še boljšo idejo. In ono ocenjuje kot še boljšo, povedal je, vse je povedal. Vsa ta fantazija bi se morala razblinti, ampak se ne bo. Ne bo se razblinila, ker publika tega noče, ker mi hočemo, in to je spet, mislim, spet smo imeli volitve, ki so bile pač čudaške, so se končale tako, kot so se morali. Se pravi, s tem, da jaz zdaj govorim 10 minut o Logarju in o Golobu, namesto, da bi govoril o predsednici republike. Ja, ker vprašala sem, kakšna bo. Ja, tako. Kakšna bo. Ja. Bomo videli. Ne? Ok, Luka. Še vedno isto vprašanje dobim. Ja, kakšna predsednica bo Nataša Pirc-Musar, ki prevzema ta teden? Ne vem. Ne vemo. Ne vem. Ne zdi se mi korektno tudi soditi vnaprej. Ne. Je zanimivo, ne, da je tako zanimivo, noteworthy, ne, velja opozoriti, da to je prva predsednica republike, ki ni bila članica nobene stranke. Ko dejstvo nam tukaj, ne? Dejstvo je tudi, da je ni nov obraz. Če koga poznajo slovenske javnost, pozna še 25 let Nataša Pirc-Musar. Njeno mnenje vsem bolj meni poznamo, ker nas v zadnje smo lahko videli. Vsem, čemer ima mnenje, ga je povedala, ne, v zadnjih 20 letih.
ali se bo spremenila, ali bo nekako, bi rekel, jo bo to vloga preoblikovala, da bo drugačna in tako dalje, kako bo našla, kako bi jo, bi rekel, svoje to karakter, ki ga vsi poznamo in njena stališča, umestila v to dokaj osko funkcijo predsednika republike, bomo videli. Jaz več kot tega ne bi povedal, zato ker se mi zdi korektno, da pustimo čas in bomo videli potem čez eno leto, kakšna predsednica republike bo. Drugačna kot Pahor, drugačna kot Drnovšek, drugačna kot Turk, nek novum bo tukaj. Ne? Kot še vsak predsednik doslej bo na novo izumla to funkcijo. Ja, ima pa kar neki možnosti, kako je lahko na novo izumla. Mila bo pa to konkurenco, ne? Konkurenco, ker poraženec predsedniških volitev ne bo nehal igrati predsednika. To je nezanimiv. On praktično napovedal, da bo kaj naredil. Ne vem, tista dobra ideja, da bi jaz neke pogovore o prihodnosti Slovenije, ne vem kaj, te široke, ker se res dobimo vsi, ki imamo veliko zapovedati, recimo Anže Logar in podobni, ne? Svoje velike ideje, ne vem, o glasovanju za predstaviti, ne vem, splošni javnosti se s tem pogovarjati. Mislim, uborno, ne, on bo to delal nekaj, kar bi v bistvu pričakovali od predsednice republike v tem konkretnem primeru. Ne, se je to tudi njen program, tako da bomo imeli zdaj dve. Usporedno še enega predsednika. Usporedni. In to je zelo, po mojem, nekaj, kar je tako prav za nas, kar, mislim, zelo kar značilno in kar dobro se je šlo. Točno tako se dogaja, kot se mora. Se pravi, da bomo imeli dva predsednika. Okay. In se lahko samo vprašamo, zakaj? Zakaj nismo tega pripravljeni sprejeti, da imamo samo eno predsednico? Zakaj? Ne, se sprašujem. Uh-huh. Jaz nimam težav s tem. Uh-huh. Mene Anže Logar, se spomnim, takrat sem rekel, ja, je, tako, če malo po spominu po Brskem, ne, sem rekel, pred volitvami, ne, sem rekel, ja, je, za voljivce SDS imajo srečo, ker imajo človeka, ki je zgleda boljš kot oni, ne. Uh-huh. Ampak pazimo, ne, to ni pohvala Anžeta Logarja, ne. Mislim, on se je... vsa pričakovanja, ki jih mi lahko imamo v njegovih, ne vem kaj. Poniževanje ljudi s tem, da je imel... Spet, poglejte si te intervju, res mislim... Poglejte si, bralci, poglejte si, bralci in gledalci in gledalke, tako, poglejte si ta intervju, ga bom polinkala. Ker boste videli, da je edina ideja, ki jo ima Anže Logar, to, da se glasuje za. Mm-hmm. Oziroma, da smo za. Če je to, kar imaš zapovedati in potem preštevati tistih svojih 419.005, ne vem, kolikor jih že bilo, štet, koliko se ti, ne vem, zaslužil na volitvah, prav mislim, igre se to igrco. Ampak, ne, dajmo mu pomagati, pa naj se igra sam. No. Okay. Sporedni predsednik, torej. Ja. Jaz se vama obema najlepše zahvaljujem za gostovanje. Upam, da kmalu spet, gotovo bojo še priložnosti, še prideta. Z veseljem. Oh, ja, se vidim. Ja, ok. Hvala. Hvala tudi gledalkam in gledalcem, poslušalcem in poslušalkam. Pogovor najdete pri vseh ponudnikih podcastov na YouTube-u in seveda na n1info.si v članku. Hvala lepa še enkrat. Hvala. Hvala tebe.